Pozdravljeni ljubitelji Gorskog kolesarenja in pa narave. Danes na ta prečudovit decembrski dan sem se odpravil na Kočevo, na Svetem Jakobu nad Preddvorom. Štartil sem z Preddvora, z jezera Črnava, ki se nahaja na višini 495 metrov. Koča pa se nahaja na višini 961 metrov. Zdaj pa sledi spust s Koče na Svetem Jakobu, pa gremo.
Zdaj morate vedeti, da obstaja en kup poti, peš poti, tako da se težko znajdete, po kjeri poti lahko greš, kje se lahko voziš, nobene posebne kolesarske poti nisem opazil, razen zdaj tukaj na koncu, tako da si treba kar narediti na dober načrt. Thank you.
No, tukaj sem dosegel središčno točko, to se pravi jezero Črnava. Lepo je zdaj tukaj, super. Tukaj se pa lepo vidi tudi cerkev svetega Jakoba, na kateri sem bil. Tako da, res lep dan. Za danes bo to vse, upam, da ste uživali, koliko sem jaz. Se vidimo prihodnič. Do takrat pa se lepo imejte in lepo pozdravljeni. Thank you.